Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova24 TV. Naš današnji gost je prvi slovenski zunani minister, osmosvojitelj in predavatelj profesor dr. Dimitrij Rupel. Je vršilec dolžnosti direktora javne agencije za knjigo Republike Slovenije. Z njim bomo spregovorili o različnih knjigah in aktualnem dogajanju. Za začetek pa si oglejmo kratek prispevek o našem gostu. Dimitrij Rupel se je rodil aprila 1946 v Ljubljani. Leta 1970 je diplomiral iz primerjalne književnosti in sociologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani ter leta 1976 doktoriral iz sociologije na Univerzi Brandeis v Walthamu v Massachusettsu v Združenih državah Amerike. Leta 1970 se je zaposlil na Fakulteti za sociologijo, politične vede in novinarstvo v Ljubljani, kjer je leta 1986 postal izredni, leta 1992 pa redni profesor. Sodeloval je v uredništvih več revij. Od leta 1968 do 1969 je bil odgovorni urednik Tribune, od leta 1970 do leta 1971 Problemov in od leta 1984 do leta 1987 Nove revije. Leta 1989 je bil med ustanovitelji Slovenske demokratične zveze, bil je tudi njen prvi predsednik. Od maja 1990 do januarja 1993 je bil prvi zunanji minister Republike Slovenije. Leta 1992 je bil na listi demokratov Slovenije izvoljen v prvi državni zbor Republike Slovenije. Decembra 1994 je bil izvoljen za ljubljanskega župana, od leta 1997 do leta 2000 je bil veleposlanik v Združenih državah Amerike, nato zunanji minister v Drnovškovi, Ropovi in nato še prvi Janševi vladi. Leta 2011 in 2014 je kandidiral za poslance na listi SDS. Aktivno deluje v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve in v skupini Katedrala svobode. Je zaslužni profesor Nove univerze, kjer predava o slovenski kulturi na Fakulteti za slovenske in mednarodne študije, o mednarodnih odnosih na Ekonomsko-poslovni fakulteti in o zunanji politiki na Fakulteti za državne in evropske študije. Je avtor številnih literarnih in strokovnih knjig ter znanstvenih in publicističnih člankov. Hvala. Gospod Rupel, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova24 TV. Številne vaše knjige so v preteklih mesecih in letih v tej oddaji že nekako obdelala. Ne? Tokrat pa bi se dotaknila predvsem dveh, pri katerih ste bili pravzaprav eden glavnih pobudnikov oziroma urednikov ter soavtor. To je enciklopedija z naslovom Osamosvojitev, prispevki za enciklopedijo slovenske osamosvojitve, državnosti in ustavnosti in zbornika, ki ga imajo tudi tu na mizi 30 let slovenske države. Pri vas je nekako ta ideja, ne, da bi izdali enciklopedijo slovenske osamosvojitve že kar dolgo bila prisotna nekako. Ja, najbrž že kar 10, če ne 15 let. Jaz sem s to svojo idejo obiskal nekatere poglavitne dejavnike, predvsem tiste, ki financirajo takšne publikacije v preteklih letih in ni bilo posebnega učinka. No, moram reči, da seveda Nova univerza je s svojimi skromnimi sredstvi v okviru torej tiste subvencije, ki jo dobiva od Ministrstva za šolstvo in šport, potem začela zbirati gradivo za to takovano enciklopedijo, ki je potem bila prvič predstavljena v elektronski digitalni obliki na spletu. No, ampak jaz sem vendarle ustrajal pri tem, da bi izdali tudi knjigo, da bi skratka ta material oziroma dopolnen material potem je šel v knjigi in dejansko je ta knjiga sad, kaj bi rekel, en petletnega prizadevanja, konkretnega, praktičnega dela z avtori, z seznami, gesel in tako naprej. Ta knjiga sicer ni tako zelo, zelo obsežna, kot so ponavadi enciklopedije, pa vendarle je v njej zbranega veliko gradiva in
moram reči, tudi mojega truda. In sem zato zadovoljen, da je to končno išlo. Tu moram poudariti, da smo doživeli skoraj, da bi rekel, neko presenečenje, ker je en del te publikacije, predvsem, ker zadeva distribucijo, podprlo Ministrstvo za kulturo. In to je na vse zadnje potem omogočilo, da je ta publikacija išla v večjem številu izvodov. Prvotno smo rekli, aha, bomo tiskali 500 izvodov, 1000, no potem se je vendarle tam številka dvignila na več 1000. Tako da sem jaz, moram reči, hvaležen, kaj ne rečem, tej vladi, da je dala tisti zadnji pospešek te enciklopediji. Seveda, šlo je pa tudi za proslavo 30. obletnice osamosvojitve in je bilo takšne projekte lažje zagovarjati. Tudi še dve drugi knjigi sta išli, torej, s podobnim namenom, vendarle drugačne narave, pa z drugimi avtori. Eno so že omenili, 30 let slovenske države, ena je pa tista, ki jo je izdala Mohorjeva, se mi zdi, in ki jo je uredil kolega Štuhec z lepilom na podplatih. Tudi neke sorte pregled tega 30-letnega dogajanja v naši državi. Tako da, prav smo vendarle ob 30. obletnici, kaj ne rečem, plačali svoj dolg tej pomembni obletnici in tudi tem 30. letom slovenske države. Kaj vse piše v teh knjigah, pa seveda je treba prebrati. Vi veste, naslov te vaše oddaje se imenuje Beremo. Vi veste, da imamo pri nas na Slovenskem nekaj problemov z branjem. Torej, proizvodnja je razkošna, tiskamo okrog 5000 knjig letno, ne? Imamo 1000 pisateljev v Sloveniji, tako da seveda to je neko zaledje, neka proizvodnja, ki je bi rekel, zdrava in dobra. Imamo pa na drugi strani neko bralstvo, ki seveda bolj redko, vse redke posega po knjigah in se zateka k elektronskim medijem. Tu seveda čaka, prej ste omenili javno agencijo za knjigo, tu čaka to javno agencijo en prelom ali pa prodor, da poskušamo vendarle ljudi prepričati, naj knjigo vzame v roke. Včeraj smo imeli proslavo Mohorjeve družbe, 170 let je stara. S branjem in s knjigami se ta naša slovenska narodna ideja na nek način vzpostavila, začela. In če smem nekoliko pretiravati, je prav slovenska država, slovenska narodna država, ki je nastala 30 let nazaj, v marsičem, bom rekel, proizvod prizadevanja ljudi iz knjig, s knjigami, ob knjigah, torej govorim o intelektualcih, znanstvenikih, pisateljih in tako naprej. Ta naša ideja je seveda, oziroma ta naša država, bolje rečeno, ne, je nastala tako kot praktično vse države z vojno, oziroma z nekim spopadom, ki je, hvala Bogu, končal, bi rekel, ki se je končal relativno hitro in z relativno majhnimi žrtvami. Ampak, seveda, v ozadju tega pa so seveda nakopičene, bom rekel, energije, ki so povezane s knjigami, pisanjem, branjem in tako naprej. Daj, to je preteklost, kaj je storiti v prihodnost, prihodnosti to pa je lahko predmet najnega pogovora. Če se vrnemo še malo k tej enciklopediji, ne? Z njo nekako se mi zdi, da vsaj delno nadomeščate enciklopedijo Slovenije, ne? Teh 16 obsežnih zvezkov, ki so začeli izhajati v 80-ih letih prejšnjega stoletja in so bili v bistvu žal močno ideološko kontaminirani. No, lejte, seveda, imate popolno prav. Tista enciklopedija je bila koncipirana in je
v večini zvezkov nastala še v prejšnjem sistemu. Ne? In zaradi tega boste v tisti enciklopediji našli veliko gesel povezanih s samoupravljanjem, tozdi, torej partijo, socialistično zvezo in tako naprej. Čeprav tisti zvezki, ta zadnji zvezki so že mečkem drugačni, ampak žal celotna enciklopedija je vendarle, kaj ne rečem, označena s časom, v katerem je nastajala. Gotovo bi bilo potrebno to enciklopedijo posodobiti, pa ne samo zaradi osamosvojitve, ampak tudi zaradi tega, da bi tista gesla, ki so bila nekoč veliko koncipirana tako zelo afirmativno, da bi postala bolj kritična, ne, da bi se... Jaz ne nasprotujem geslu Marx ali pa Engels ali pa ne vem, niti ne Lenin, niti Tito, ampak seveda vprašanje je, kako se do teh pojmov vedemo, kako jih obravnavamo, ali smo pripravljeni jih obravnavati kritično, tako kot je za znanost ali pa za, kaj sem, za enciklopedično stroko primerno. Ta naša osamosvojitev, torej ti prispevki, imenujemo jih prispevki za enciklopedijo, zato tega, ker ta enciklopedija, oziroma ta knjiga, ima nekaj pomankljivosti, bom povedal pozneje, v čem so. Torej, ta knjiga je utemeljena na nekaterih novih pogledih, kar zadeva slovensko zgodovino, predvsem pa vključuje obdobje tam, recimo, konec 80-ih let, začetek 90-ih let, ko je prav Slovenija postala praktično že evropska država. Torej, v tem pogledu ta enciklopedija dopolnjuje tisto vrzel, ki je ostala od prejšnje enciklopedije, po drugi strani pa seveda, če hočete, je zametek neke nove, tudi če hočete, enciklopedične miselnosti. Vi se boste spomnili, da se je razsvetljensko gibanje prav začelo z enciklopedisti oziroma z prispevki za enciklopedijo. Govorim zdaj o 18. stoletju. Torej, ni naključje, da takrat, kadar pride do velikih zgodovinskih premikov, da nastane potreba po osmislitvi teh premikov. Tu imate veliko prostora posvečenega, to bi rekel prvič, tega prej seveda nikjer ni bilo, veliko prostora posvečenega vojni, se pravi vsem bitkam oziroma spopadom v času desetdnevne vojne. Zelo podrobno jih je opisal naš kolega Kladnik. Tega nikjer ni. Ta del je pravzaprav najobširnejši del te enciklopedije oziroma teh prispevkov. Ampak jaz sem vesel, da je temu tako, kajti tega materiala praktično nikjer druge ne morete najti. Res ima ta, že spet bom rekel, enciklopedija poudark na teh obrambnih, vojaških, strateških vidikih. Potem seveda tudi mednarodno priznanje je, da tako rečem, kar precej močno zastopano v tej knjigi. Tega prej ni bilo, ne? Kaj leta 90 ni bilo niti mednarodnega priznanja, ni bilo niti vojne in tako naprej. To je, lahko bi rekli, dodaten zvezek k tistim enciklopedijam, ki obstajajo, pričemer seveda, jaz mislim, da bomo morali nekoč v prihodnosti, ko bodo za to na razpolago primerno visoka sredstva, začeti, eno prenovitev te enciklopedije, ki obstaja, novo izdajo narediti. Se, vi veste, da se praktično vse enciklopedije izdajajo na novo in se dodajajo zvezki in tako naprej. To je en tak skromen prispevek. Rekel sem prej, da je nekaj pomankljivosti. Nismo uspeli dobiti vseh člankov, ki smo jih prvotno
pričakovali. Tudi zaradi tega ne, ker je vmes padla tale korona oziroma ta epidemija. Da bi bilo več gesel, več različnih avtorjev, ali kako? Ja, torej, ene dva avtorja gotovo sta nekako, nista prišla do besede oziroma ju nismo mogli prepričati. Vendarle, oziraje se glede na okoliščine, kakšne so bile, torej v tem času, ko je ta enciklopedija nastajala. Jaz mislim, da je ta produkt v redu. Je pa, kot rečeno, pomankljiv, marsikaj bilo treba še dodati. In morda bo razprava na podlagi izida te knjige pokazala, kaj so tiste stvari, ki so najbolj pomankljive. Tudi obseg posameznih člankov, prispevkov, gesl je zelo različen. Jaz sam sem od samega začetka pisal relativno kratka gesla, ker sem smatil, da bo to enciklopedija, ki bo imela torej več gesel. Ne. Potem se pa izkazalo, da je zelo težko do tega priti. Mi smo tudi sredi dela še angažirali nove avtore in tako naprej. Ne bi vsega razlagal, ker je to dolga zgodba. Je pa to, kar je nek, bi rekel, temeljni kamen ali pa, če hočete, nek osnovni prispevek, prispevek k temu, da se začne razmišljati o neki novi enciklopediji. Kdaj nam bo to uspelo, je pa vprašanje za milijon dolarjev. Če samo omenim za gledalce, a ne, v bistvu, torej ne več gesel je, kot ste že vi sami omenili, napisal dr. Tomaž Kladnik na področju vojaške zadeve, potem pa Peter Jambrek in Vene. No, lejte, proces osamosvajanja je mogoče razdeliti na nekaj faz in obstajajo neka, bom rekel, ključna obdobja. Prvo obdobje je, da tako rečem, pripravljalno obdobje. Ne? Tu boste našli članke o novi reviji, pa o kaj sem, pisateljskih prizadevanjih, pa majniški deklaraciji in tako naprej. Drugo obdobje je, bom rekel, neko operativno-tehnično obdobje, kamor sodi, da nimo vojna, gotovo. Ne? In potem seveda vse te operacije v zvezi z mednarodnim priznanjem, to pravi, govorimo o zadevah, ki so ključne pri postavitvi države. Tretje obdobje je pa, se pa začne z ustavo in se začne potem, torej konc leta 91 dobimo ustavo in potem seveda ena cela vrsta enih operacij, ki pravzaprav prispevajo k utrditvi slovenske državnosti. Ti prispevki k utrditvi segajo tja pravzaprav do leta 2002, ne? Če sem nekoliko bolj širokogruden. Mislim tu na naša prizadevanja za vstop v Evropsko unijo in NATO. V bistvu se ta slovenska državnost ali pa, če hočete, slovenska politika ali pa ta, kaj nečem, ustanovitvena politika končala tam dejansko ob koncu stoletja, v začetku tega stoletja, v koncu prejšnjega začetku tega stoletja. No, omenili ste Jambreka in seveda tudi mene. Jaz sem na vse zadnje moral, da tako rečem, tik pred izidom še nekaj gesel napisati, za katere sem opazil, da manjkajo. In moram reči, da sem nekaj noči porabil za to, da sem nekaj najbolj, rekel, očitnih vrzeli spopolnil. Drugač pa, kar zadeva, kolega Jambreka je seveda on, bi rekel, nekaj sorte pričevalc nekaterih važnih dogodkov, ki so prispevali potem k ustanovitvi oziroma
graditvi naše države. Tu mislim na Poljče, mislim, govorim zdaj o odločitvah v zvezi s plebiscitom, mislim seveda celo zgodbo z ustavo. Zgodba z ustavo se je začela z Bučarjevo idejo, da bi tako rekoč neopazno odšli iz Jugoslavije, da bi sprejeli ustavo, iz katere je bilo razvidno, da gre za ustavo neke samostojne države, in mi pač to potem sporočili v Beograd. No, ta ideja se ni posrečila. Treba je bilo si vzeti nekaj časa, da ta ustava nastane. Gotovo so bili tudi konflikti med različnimi sestavljavci oziroma pisci tega besedila. In to je vzelo čas do konca leta 1991, ko dobimo to ustavo. Gospod Jambrek je gotovo eden najbolj izpostavljenih ljudi, ki je uravnaval nekatere bistvene procese okrog samosvajanja, oziroma predvsem procese, ki so povezani z inštitucijami, z gradnjo inštitucij. Zadnji je bil predsednik ustavnega sodišča in tako naprej. On je veliko prispeval k tej knjigi. Moram pa reči tudi to, da on je predsednik Nove univerze, ne, vodja Nove univerze, pri kateri je ta knjiga izšla. In v marsičem je on zaslužen za to, da njegove pobude, njegove spodbude so prispevale k temu, da to knjigo imamo. Nekateri članki, kot ste najbrž opazili, so daljši, tudi njegovi so nekateri prav obširni. Ampak, veste, v trenutku, ko smo se odločili za takšno knjigo, prav si nismo mogli privoščiti, da bi bodi si cenzurirali, bodi si krajšali, bodi si, tako rečem, disciplinirali naše avtorje. V bistvu smo gradili to gradivo smo utemeljili prav na zaupanju do piscev. Povabili smo k pisanju, da tako rečem, same ugledne osebe, večinoma ali pa mnoge med njimi, mnoge osebnosti so pričevalci, so na nek način udeleženci, in to, kar pišejo, je, kot rečejo Amerikanci, torej analiza z udeležbo, to se pravi nek opis ali pa neka analiza, ki je povezana z navzočnostjo pisca pri nekih dogodkih. Kot akter, ja. Tako da, gotovo se tu pa tam kdo ne bo strinjal s nekaterimi stališči tukaj. Tudi stališča niso vsa, da tako rečem, med seboj usklajena. Jaz nisem hotel disciplinirati avtorja, da bi rekel, veš kaj, tale avtor je bolj važen kot ti, daj svoja stališča uskladiti. Aha. To je praktično v tej fazi, pri tem podjetju, bilo praktično nemogoče. Da ne govorim o tem, da smo vse to delali bodi si po Zoomu, bodi si z računalniki, bodi si z pošto in tako naprej. Bilo je relativno malo tistih osebnih fizičnih stikov. Na začetku smo se sestali, ta redakcija se je sestala. Med drugim je bil član te redakcije tudi Janez Janša za področje obrambe, no potem seveda od njega nismo mogli pričakovati kakšnega večjega, praktičnega angažiranja. On nam je sugeriral gospoda Kladnika, ki je naredil eno fantastično delo, po mojem mnenju. Res, to je zelo podroben opis vojaških operacij v zvezi z osamosvojitvijo. Tako da, jaz osebno sem zadovoljen in ponosen na to delo. Nimam pa nobenih iluzij, da smo s tem delom osrečili 100% Slovencev. Morda tam enih
50-60% pa mogoče. Če bojo brali, če si bojo to ogledali. No, nimate pa v bistvu neposredno gesla vezana samo na slovensko osamosvojitev, ampak tudi recimo malo širše. Ne? Recimo, če začnem samo pri črki A, imate recimo geslo akcija 25 poslancev, Avstrija, Avstrijsko cesarstvo, Avstro-Ogrska, pa imate tudi taka zanimiva gesla, kot je recimo hladna vojna in podobno. Torej, nekako za razumevanje tudi širšega konteksta. Ne? No, to ste prav dobro ugotovili. Ne? Veste, slovenska osamosvojitev je nastala, je proizvod sodelovanja več politik in več političnih skupin. Od konservativnih do liberalnih v začetku, kot se spomnite se Pučnika, smo imeli socialdemokrate. Pučnik je bil predsednik socialdemokratske stranke. No, Demos je bil zelo pluralistična organizacija in seveda ta pluralizem, recimo sega od konservativizma preko liberalizma do socialne demokracije. In zatega je bilo treba tudi v tem tekstu ta pluralizem na nek način utemeliti. A veste, za tega imate tle kar precej gradiva v zvezi z jugoslovanskim liberalizmom. Ne? Stane Kavčič, akcija 25 poslancev, ki ste jo omenili, to sicer ni bil pravi liberalizem, kot si ga danes predstavljamo, pa vendarle je imel elemente liberalizma. Gotovo so bili tedani liberalci, ki so bili tudi komunisti oziroma člani komunistične partije, so da tako rečem, prispevali k temu, da je liberalizem začel živeti v Sloveniji, da potem se seveda bodi si pri Slovenski demokratski stranki, bodi si pri pa tisti Slovenski demokratični zvezi. Ki ste vi vodili, ja. Ja, pa potem pri Drnovškovi liberalni demokraciji, da se je ta liberalizem na nek način, da tako rečem, formiral in prijel in funkcioniral, se mi zdi, predvsej v skladu s slovenskimi nacionalnimi interesi. Žal je potem ta liberalizem v nekem času, potem, ko je Drnovšek odšel iz vlade, torej začel pešati. Ne? In danes se borimo za to, da bi ta liberalizem to sredinsko politiko spet obudili. Kar se tiče Avstrije, kar se tiče torej jugoslovanskih tehle podatkov, seveda, če govorimo o osamosvojitvi, ne moramo mimo tega, kar je počel Anton Korošec leta 1917, Malniška deklaracija, tista prva Malniška deklaracija. Yeah, yeah. Če hočemo govoriti o Malniški deklaraciji 1989, moramo govoriti o Malniški deklaraciji 1917, moramo govoriti o Antonu Korošcu. So stvari povezane, ne? Stvari so povezane in seveda to je bilo pa že v samem začetku konceptualno tako postavljeno. Mi smo angažirali zgodovinarje, ne? Predvsem doktor Granda, doktor Grdina. Torej, zgodovinarje, ki so ustrajali pri tem, da, in jaz se s tem strinjam, da so korenine slovenske, te samoodločbe, pravzaprav že v starejših časih, nekateri pravijo, da so te korenine zelo globoke, nekateri drugi pravijo, da so manj globoke. Kakorkoli dejstvo je, da slovenska država obstaja od, če hočete, poletja 91. Predtem pa so bili tisti, kot sem rekel, pripravljalni dogodki. Okay. Mednje seveda sodijo tudi te korenine iz zgodovine. No, preden greva k odmoru, pa bi se dotaknil samo še enega gesla, ki nosi naslov Haaška mirovna konferenca o Jugoslaviji. Vemo, da ravno sedaj mineva 30 let od začetka te mirovne konference, ki je skušala
nekako pogasiti ta ogenj v nekdani Jugoslaviji oziroma nekako pritisniti pokrovko na ta vreli lonec. In vi ste pri tej mirovni konferenci kot zunanji minister zelo aktivno sodelovali. Kako se tega spominjate? No, nimava časa, da bi šla vse podrobnosti. Haaška konferenca je bila prvotno mišljena kot mirovna konferenca. Vi veste, da na Brionih smo se dogovorili za to, da počakamo 3 mesece, potem pa vidimo, kako in kaj. In Haaška konferenca je bila namenjena temu, da bi prav uredili vse tiste stvari, ki so ostale na Brionih odprte. Žal, seveda, želje Evropske unije, da bi ohranili Jugoslavijo v takšni drugačni obliki, se niso posrečile oziroma uresničile. Treba je res poudariti, da Evropska unija ni bila, še vedno ne, tudi po Brionih ne, povsem odločena, da bo priznala Slovenijo in Hrvaško kot samostojni državi. No, v Hagu konferenco je vodil nekdani britanski zunanji minister Carrington. V Hagu smo nekako ugotovili, da imamo 3 glavne pozicije, se pravi Slovenija in Hrvaška hočeta biti samostojni državi, Srbija in Črna Gora hočeta ohraniti Jugoslavijo, Bosna in Cegovina in Makedonija sta bili pa nekje vmes in sta v bistvu bili še najbližji predstavam Evropejcev. Evropejci so mislili, da je mogoče v nekem trenutku, za nekaj časa so mislili, da je mogoče jugoslovansko krizo rešiti na ta način, da bi pripravili neko novo ustavo za Jugoslavijo, ki bi bila bolj naklonjena avtonomiji posameznih republik in tako naprej. Torej, Makedonija in Bosna in Hercegovina sta bili nekje vmes. Zakaj? Zato, ker sta seveda v Jugoslaviji črpali kar precejšna sredstva iz državnih fondov oziroma iz zveznega proračuna, medtem ko sta Slovenija in Hrvaška pa prispevali v ta zvezni proračun precejšna sredstva. Torej, kot rečeno, ta Haaška konferenca ni bila samo neka kuliserija, ampak dejansko smo bili še takrat soočeni z tega 30 let s precejšnji pritiski. Enkrat mi je Carrington rekel, to je neka znana zgodba, ki sem je že večkrat povedal, je rekel, s kom bi šli vi rajši na večerjo? S Tudžmanom ali z Miloševičem? In jaz v bistvu nisem hotel odgovoriti, pa je rekel, priznajte, da je Milošević dosti bolj zabaven od Tudžmana. No, hočem reči, to je bila takrat, ne, neka miselnost. Mnogi so takrat še vedno upali, da se da z Miloševićem nekaj dogovoriti, da je morda on tista oseba, ki bo obdržala Jugoslavijo skupaj. Zgodba se je končala, zares končala še leta 95, ko so Srbi pač povzročili velikanske žrtve v Bosni in Cegovini, ne, Srebrenica in tako naprej. No in takrat je potem se tudi Amerika zganila. Predtem so Američani bili zelo izolacionistični. Clinton je zmagal na platformi za obljubo, da Amerika ne bo pošiljala čet v Jugoslavijo. To se je potem leta 95 spremenilo. Tudi Američani so uspeli prepričati tako Srbe kot Hrvate, da si razdelijo na nek način Bosno in Hercegovino. Se veste, da je Bosna in Hercegovina prav bila neke sorte teritorialni problem. Ne? Jaz bi dosti rajši videl, ko bi se dogovorili tako kot Makedonci z Albanci, da bi si razdelili oblast, so si pa razdelili ozemlje. In iz tega seveda izvirajo, kot veste, velikanski problemi še danes za Bosno in Hercegovino. Tako da, ta Haaška konferenca se je končala brez uspeha, brez izida. No, takrat je bilo seveda že popolnoma jasno, ob koncu te konference je bilo pa vendar popolnoma jasno, da Slovenija in Hrvaška priznani bosta.
kot samostojni državi. Mi imamo zapisnike pogovorov ameriškega predsednika Busha, starejšega, z evropskimi državniki. V teh pogovorih najprej evropski državniki pravijo, dajmo napisati novo ustavo, treba je ohraniti Jugoslavijo in tako naprej. No, jeseni 91 seveda skoraj da ni več dvoma, predvsem sta tu zaslužna kancler Kohl in zunanji minister Genscher, ki sta bila zelo odkritosrčna v pogovorih s ameriškim predsednikom. In navsezadnje se je temu pridružil tudi Mitterrand. Jaz sem bil celo nekoliko začuden, čeprav seveda se spominjam tudi pogovorov, ki sva jih imela s predsednikom Kučanom, z Mitterrandom. Takrat je Mitterrand prav popustil. Je rekel, če hočete imeti neodvisno državo, jo pa imejte. No in tudi Mitterrand je rekel ameriškemu predsedniku, zgleda, da bojo Nemci priznali Slovenijo in Hrvaško in se ne da nič narediti. Tako da, ta Haška konferenca je zanimiva. Torej na tej konferenci je bilo mogoče poslušati tirade, predvsem z hrvaške strani na račun Srbov. Ne bom ponavljal, ker gre za nespodobne besede, ki jih je takrat predsednik Tuđman izrekel na račun Miloševiča. Ampak vedete, treba, da je ideja o tem, da bi se vendarle nekaj ohranilo od Jugoslavije, živela tja do poletja leta 92, ko je bila londonska konferenca. Londonsko konferenco so vodili Združeni narodi in tisto ni bila ravno lepa konferenca. Tam so Srbi pripeljali Čosića, novega predsednika, Dobrico Čosića, našega prijatelja, ne? Kot veste, smo se s Čosićem... Z novimi jaši ste se začevali. Ja, pogovarjali. No, takrat je on postal predsednik in predsednik vlade je bil pa Panić, ki so ga pripeljali iz Amerike. Jaz se spomnim tistih nastopov. Panić je pa, kaj vi zdaj tle govorite? Gospod Milošević nima nobene oblasti. Jaz sem predstavnik Jugoslavije, pa gospod Čosić. Kar seveda je bila neka igra. Ne? Moram pa reči, da Butros Gali, ki je vodil konferenco, je bil zelo, kaj ne rečem, neprijazen do Slovencev, tudi do Makedoncev. On ni dovolil uporabe makedonščine in slovenščine. Govorilo se je samo bodisi angleško, bodisi srbo-hrvaško. Mi smo protestirali. Že spet ena zanimivost. Jaz sem se pred konferenco dobil s Tuđmanom in sem rekel, mi moramo protestirati, ne? Da ne bo zdaj srbščina edini jezik. Ne? In rekel pa, ja, seveda, moramo protestirati, boste vi to predlagali, vas bomo podprli. Ne? Na kar sem jaz to predlagal, seveda podpora ni bilo. Tipično, ja. Hvala. Skratka, mirovna konferenca v Jugoslaviji, v Hagu, vojne ni preprečila, je pa prispevala k mednarodni uveljavitvi Slovenije. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujeva ta najin pogovor in se nakratko dotakneva še zbornika 30 let slovenske države, ki ste ga uredili skupaj s Darkom Darovcem. Ne? Čeprav razumem, ste si ga zamislili kot monografijo o slovenski državi, o treh desetletjih delovanja, njenega delovanja in razvoja. Torej, moj delež pri tej knjigi je precej manjši od Darovčevega. Sem sicer napisal eno poglavje, ki se tiče zunanje politike. Medtem ko Darovec je bil dosti bolj prizadeven in marljiv, kar se tiče, rekel, spodbujanja avtorjev. Že spet, to je bilo v domje, ko je bilo ljudi težko prepričati, ne, da naj prispevajo oziroma da naj pišejo. Obdobje epidemije, obdobje vseh mogočih omejitev in tako naprej. Koncept oziroma
prvotna ideja je bila, da bi ta knjiga bila prav neke sorte predstavitev Slovenije v celoti. Torej, predstavitev vseh področij slovenskega življenja, od kulture do politike in tako naprej, z določenimi statistikami, določenimi grafikoni in tako naprej, kar seveda nekaj tega je. Skratka, mi smo mislili, da in v bistvu tudi uresničili, da naredimo eno knjigo, ki bi jo lahko na vse zadnje v prihodnosti tudi prevedli v kakšen tuj jezik, knjigo o Sloveniji kot celoti. Kakšno kulturo ima, kakšno politiko ima, kaj proizvaja, kaj so njeni, bi rekel, dosežki, kaj so njeni problemi in tako. Skratka, nek celovit pogled na slovensko življenje v teh zadnjih 30 letih, s poudarkom na tem, da Slovenci živijo v državi, ne? Da je to zdaj država in se te državnosti zavedajo in jo upoštevajo in tako naprej. To ni enciklopedija, to je v bistvu neke sorte, ja, rekli ste monografija, neke sorte pregled življenja v tej državi, torej brez pripravljalnih dejanj in brez tistih, bi rekel, podrobnosti. A ne, v bistvu nekako so posamezni avtori obdelali določeno področje, a ne, ja. Recimo, ne? Ja. Mi smo, da tako rečem, vsebino razdelili na določena poglavja in izbrali avtorje in pač produkt je tukaj že spet. To je kar neko zajetno berilo. Jaz mislim, da je zelo kvalitetno. Na nek način, pogledajte, smo s publikacijami, kakršna je ta takovana enciklopedija in pa ta knjiga o 30 letih slovenske države, izpolnili svoj dolg oziroma izplačali svoj dolg tej 30. obletnici, temu slavnostnemu dogodku, temu slavnostnemu občutku. Jaz mislim, da je to bil 30 let, je neko obdobje, ko se zamenjajo generacije, ne? Ko se res nekatere stvari v temelju spremenijo. In to je zdaj v tej knjigi popisano. Vprašanje, če bomo zmogli takšen napor, kaj svem, pri 40-letnici, morda pri 50. obletnici, ampak takrat se do mene ne bo več. In najbrž mnogih avtorjev. Življenjska doba se daljša, ne? A ne? No, že v redu, ampak do neke mere. Do neke mere. Lejte, 30. obletnica je bila priložnost za to, da se nekaj bolj, bi rekel, določnega in razločnega in odločnega reče. In to smo naredili. S temi knjigami, tudi s knjigo, ki so jo mimogrede prej omenila z lepilom na podplatih. Tudi tam sem sodeloval z velikim veseljem in tako naprej. Ampak zdaj, seveda, je to obdobje za nami in zdaj moramo malo pogledati čez. Moramo videti, kaj bo. Jaz sem govoril o zunanji politiki, kaj smo dosegli. Dosegli smo veliko. Nikdar prej nismo toliko dosegli, kot smo dosegli v teh 30 letih. Članstvo Evropski uniji, predsedovanje Evropski uniji, dvakrat in tako naprej. Ne? Ampak zdaj prihaja neka nova doba, nek nov svet, ki je, kot sva že prej v začetku rekla, po svoji kulturi drugačen, namesto nekaj tega klasičnega odnosa do branja imamo, da tako rečem, skoraj da zanašanje na elektronske, na digitalne medije, oziroma pač pojave.
da ne govorimo o zunanji politiki. Začel sem z zunanjo politiko. Poglejte, mi smo v glavnem si prizadevali, da bi bili priznana država, kar se nam je posrečilo. Potem smo si prizadevali, da postanemo člani Evropske unije in NATO. Zdelo se je, da so stvari tako rekoč solidno urejene. Danes pa vidimo, da se stvari že spet spreminjajo. A ne, v bistvu, da je konec zgodovine, ampak je še ni, a ne? Ne, ne, sve ni konec zgodovine. Ne. A veste, mi smo nastali ob koncu hladne vojne. Ne. In bilo je videti, kot da hladne vojne ni in da je ne bo, da se bo sta, da se bojo Rusi in Američani, da tako rečem, spoprijateljili in tako naprej. Takrat je bilo malo govora o Kitajcih. Kitajci so bili nekako v ozadju vsega tega dogajanja. No danes vidimo, da se pač ustvarjajo nove povezave, nova zavezništva. Evropska unija je v neki določeni krizi, predvsem po zaslugi Brexita, potem, ko so Angleži oziroma Britanci zapustili Evropsko unijo. Britanci se zdaj povezujejo, kot vidimo, z Američani, z Avstralci, z Indici, Japonci in tako naprej. Evropska unija ostaja nek način vmes med Kitajsko in med temi novimi povezavami, AUKUS, Quad in tako naprej. In tu seveda je pa zdaj neka, bom rekel, zgodovinska naloga tudi slovenske politike, ali pa če hoče slovenske zunanje politike. Začela se je že dogajati in se bo morala še razviti. Torej politika premisleka, kako se Slovenci uveljavimo v tej novi Evropi, kako se navsezadnje povežemo, da ne bi mogli ostati zunaj tega glavnega dogajanja. Posegi oziroma te poteze zunanje politike v smeri povezovanja v srednji Evropi, navzadnje zdaj na koncu povezovanja s sredozemskimi državami, to so zdaj v bistvu prave reči. To so zdaj tiste stvari, ki pomenijo konc enega, ne čisto konec, ampak vendarle nov začetek ali pa neko novo ureditev, neko novo preurejanje, ki je povzročeno s temi globalnimi razmeri. Danes imamo tako rekoč hladno vojno med bom rekel, anglosaško ali pa od Amerike vodeno politiko med Ameriko in Kitajsko. Kako se bo to končalo, ne vem. Slovenci smo strašno mehen drobec v tej veliki schemi. Zaradi tega je nujno, da se ukrepimo, da se povežemo s tistimi, ki podobno razmišljajo kot mi. In tu mislim, da je ideja te vlade, no, moram reči, tudi bila že v preteklosti do neke mere razvita, o povezovanju s Srednjo Evropo, v povezovanju z državami Višegrajske četverice, Avstrijo, Hrvaško in tako naprej. Da ne govorim o sredozemlju. Te ideje so prave ideje, povzročene, pravpo s temi tektonskimi geostrateškimi premiki, ki jih gledamo. Veste kaj, samo še za konec, čisto na kratko. V nedeljo so v Nemčiji parlamentarne volitve. Kakšno so vaše pričakovanje glede tega, a ne? Tudi glede na to, da se dolgoletna nemška kanclerka Angela Merkel poslavlja z političnega prizorišča. Na kratko, prosim. Današnji Economist ima na naslovni strani naslov, kakšne težave nam je zapustila Angela Merkel. What a mess. Ne? Torej, seveda, Merklova je res opredelila nemško politiko zelo, zelo intenzivno, zelo, da tako rečem, koristno tudi za Nemčijo. Hkrati pa je puščala ob strani nekatere nerešene probleme, ki bojo zdaj najbrž potem, ko bo ona odšla, šele se začel kazati. Zdaj,
jaz si želim, da bi prišlo do sporazuma med nemškimi glavnimi politikami, vendarle to ni gotovo. Ne. Zdaj, Nemčija ima tako kot mi proporcionalni, neke sorte proporcionalni sistem, pravi, nima večinskega sistema, tako da obstaja možnost kakšne koalicije. Poznate tiste izraze Jamajka koalicija ali pa semafor koalicija, se pravi koalicija med zeleno, oranžno ali pa rmeno in, in rdečo barvo. Bomo videli. Bomo videli. Jaz mislim, da seveda zdaj vsi dvorijo liberalcem, kot ste videli, tako Scholz kot, kot Laschet. Jaz obžalujem, da je Laschet prav naredil neki napak v zvezi z Poplavami, verjetno. Ne? No, poplavami pa tudi v zvezi s konceptom tehle podnebnih sprememb. On je imel zdaj nedavno en govor o tem, da, da ne bi smel zanemarjati tradicionalne nemške industrije in tako naprej. Vi veste, da čakajo vse nas, vse evropske države, precejšnje omejitve in kazni zaradi, zaradi onesnaževanja. Zdaj, Laschet se je postavil tukaj neko stališče, ki ni povsem, tako rečem, v skladu s to, bi rekel, podnebno politiko, ki, ki danes prevladuje, se mi zdi, v, v Evropi. Tako da jaz nisem nič pripričan, kakšen bo rezultat, ampak želim si pa torej, trdne Nemčije. Čeprav seveda, vi veste, da, da je Nemčija v nekih zadregah v zvezi s, z Rusi in v zvezi z Američani. Američani ne gledajo ravno prijazno na nemško povezovanje s Severnim tokom oziroma z Rusi. Zdaj so se Francozi skregali z Američani. Skratka, popolnoma nove situacije, marsikaj bo odvisno od izida tudi nemških volitev. Hvala. Našemu današnjemu gostu se zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!